Dober večer, spoštovani gledalci, drage gledalke. Nocoj se bomo v oddaji pred letom dni vrnili v lanski april in se spomnili dogodkov, ki jih je ujelo oko naše kamere. Aprila smo bili na jurjevanju, športniki smo se uzrli v prihajajočo sezono 2013. Obiskali pa smo tudi celo vrsto kulturnih in zabavnih prireditev. Najprej pa v občino Brežice, kjer so obilne padavine povzročile kar nekaj težav. Obilica deževja v spomladanskih mesecih je v občini Brežice povzročila nemalo težav, saj se je sprožilo kar nekaj plazov, na eni od tamkajšnjih cest pa je odneslo tudi del vozišča. Na območju Bizeljskega se je že v začetku marca utrgal večji plaz v vasi Župjek. Začelo se je 1. marca, glavno je pa bilo 2. marca, glavni tisti udarec. Do zdaj je mirovalo, zdaj pred eno uro se pa spet sprožilo. Ja, gor je čist mokro vse, ne? In zdaj, to je, ne, kaj bo napravilo. Če bo porinilo, še naprej ne bo. Plaz na Bizeljskem je le eden od plazov, ki so v spomladanskih mesecih prizadeli občino, saj so imeli že okoli 300 evidentiranih plazov, samo v marcu pa so dodali še okoli 20 novih, ki so povzročili ogromno gospodarsko škodo. Župani posavskih občin pa so v aprilu sklicali izredno sejo sveta županov javnega podjetja CEROD d.o.o. z namenom, da vzpostavijo normalno komunikacijo med družbeniki, predstavijo svoj pogled na projekt CEROD 2 ter se seznanijo s poročilom podjetja CEROD o ekonomičnosti in gospodarnosti delovanja CEROD 1 in CEROD 2. CEROD 2 namreč predvideva izgradnjo naprave za obdelavo mešanih komunalnih odpadkov. Zaradi trenda zmanjševanja količine odpadkov pa je predvidena naprava ne samo predimenzionirana, ampak tudi predraga, poudarjajo na občini Krško. Torej, prvo nas moti to, da je projekt dejansko predimenzioniran, da je preveč obsežen, da je dimenzioniran na količine, ki jih dejansko ne bomo več mogli doseči. In te količine evidentno padajo in že v letošnjem letu se predvideva dosti manjša količina, v prihodnosti pa se bo ta količina še zmanjševala. To pomeni, da bodo imeli občani bistveno dražje storitev odvoza in ravnanja s smetmi, to pa za nas ni sprejemljivo. Zato želimo, da se ta projekt revidira, da se ponovno pogleda vse izhodiščne predpostavke in potem glede na to določijo nove tehnološke zahteve in tudi, da se preide na nov razpis. Kot je dodal krški župan Miran Stanko, bi se morali lotiti projekta na drugačen način z upoštevanjem zmanjšanih količin odloženih odpadkov in s tem povezano manjšim obsegom projekta ter s hitrejšimi postopki od začetka projekta do realizacije. Zdaj pa v Sevnico, kjer so se v začetku aprila razveselili vesti, da bo sevniška osnovna šola Sava Kladnika skupaj z enoto Kekec vrtca Ciciban kmalu dobila novo podobo, saj se ji v prihodnjem letu obeta energetska sanacija. Občina Sevnica je bila namreč uspešna na prvem razpisu Ministrstva za infrastrukturo in prostor za sofinanciranje energetske sanacije objektov v lasti lokalnih skupnosti. Gre za izolacijo strehe, izolacijo fasade, posodobitev oziroma zamenjavo stavbnega pohištva v določenem delu in sanacijo plovnice. Od tega 1 600 000 evrov je dober 1 200 000 evrov evropskih sredstev, razlika pa je iz občinskega proračuna občine Sevnica. Celotna vrednost investicije je ocenjena na več kot 1,5 milijona evrov. V številnih krajih po Sloveniji so v aprilu potekale čistilne akcije, ki se jih vsakoletno udeležuje veliko število ljudi. Tradicionalno čistilno akcijo tako vsako leto pripravijo tudi v Sevnici, kjer je osrednji koordinator akcij Turistična zveza občine Sevnica v sodelovanju z občino Sevnica, javnim zavodom KŠTM Sevnica in javnim podjetjem Komunala Sevnica. Te čistilne akcije trajajo že odkar obstaja Turistična zveza občine Sevnica, pa tudi že prej so določena društva organizirala vsako leto ob dnevu vode in dnevu zemlje te čistilne akcije. Sedaj pa kar sem pa jaz predsednica Turistične zveze, je pa to že utečena praksa, da od 22. marca nekje od dneva vode pa nekje do dneva zemlje 22. aprila potekajo čistilne akcije. Letos bo čistilna akcija v občini Sevnica 13. aprila. Določene krajevne skupnosti, ki pa se takrat ne morejo udeležiti čistilnih akcij, pa so že izvedle to akcijo in javno podjetje Komunala Sevnica je poskrbila za brezplačen odvoz smeti. Tako da, no,
kot sem rekla, krajevna skupnost Tržišče je to že opravila 26. marca. V čistilno akcijo se vključujejo različna društva, šole in organizacije, vključi pa se tudi komunala z zbiranjem zbranih odpadkov. Z odzivom so bili zelo zadovoljni, saj se akcije vedno udeleži veliko število krajanov. Ostajamo v Sevnici, kamor se je naša ekipa odpravila ob dnevu zemlje. Tam so že tradicionalno posadili občinsko lipo. Tokrat so jo posadili pri osnovni šoli Sava Kladnika, kjer je dobila mesto v tamkajšnji naravoslovni učilnici v parku ob šoli. Že veliko let, vrsto let, vsako leto za dan zemlje posadimo lipo. Nekje ob na prostoru, kjer je to primerno, kjer je posebna priložnost. No, Sevnica je v lanskem letu bila druga med manjšimi mesti v Sloveniji po svoji urejenosti in zato je prav, da v Sevnici posadimo to lipo kot spomin na ta dogodek. In to je v šolskem parku, kjer pa tudi devetešolci nekako so obeležili pripravo na svoj odhod oziroma zaključek osnovnega šolanja. Na dan zemlje pa so posebno pozornost namenili tudi reciklaži, saj je v Sevnici ves dan stal tudi tovornjak podjetja Zeos, kjer so si obiskovalci lahko ogledali, kako pravilno ravnati z odpadno elektronsko opremo, kot so računalniki, monitori, mobilni telefoni, pa tudi mali gospodinjski aparati ali varčne sijalke. V aprilu pa so se na tekmovanju o energetski pismenosti mladi genialci pomerile najboljše ekipe sodelujočih osnovnih šol, zmaga pa je odšla v roke osnovnošolcem Zrake. Tekmovanja se je udeležilo 255 učencev iz 19 posavskih šol in, kot pravijo zmagovalci, tekmovanje ni bilo težko, saj so se nanj dobro pripravili. Razdelili smo si delo, pa je pa vsak mogel narediti svoje naloge. Ne? In lahko smo se drugega zanašali, ker pač vemo, da bo vsak naredil svoje delo. Ne? Seveda sem prezadovoljna z uspehom svojih učencev. Priprave so pa potekale tako. Večino dela so opravili oni sami, zelo pridno so študirali literaturo. Mi smo se pa dobivali pred urami, kadar so imeli prosto uro po pouku, zato da smo nekako preverjali, kako poteka njihov dokaj samostojen študij. Tekmovanje mladi genialci so popestrili tudi nastopi učencev glasbene šole Krško, plesalcev plesne šole Lukec ter znane slovenske skupine In & Out. April pa je bil tudi kulturno bogat. Na gradu Reichenburg so postavili razstavo o menihih trapistih, ki so v gradu živeli in delali od konca 19. stoletja do leta 1947. O sledeh, ki so jih trapisti pustili v Posavju, pa kustosinja Irena First, vodja enote Brestanica iz Muzeja novejše zgodovine. Za trapista vsekakor lahko rečemo, da so bili eden pomemben dejavnik v našem prostoru v vseh pogledih življenja, predvsem pa seveda gospodarskega življenja. Oni so kupili tale grad 1881. leta, ga preuredili v samostan in glede na to, da so k nam prišli iz Francije, so seveda seboj prinesli veliko novosti sploh v gospodarskem življenju. So pa seveda bili prvi začetniki izdelovanja sira trapista pri nas na Slovenskem in tudi prvi, ki so se na Slovenskem začeli ukvarjati že s pravo industrijsko proizvodno čokolade, čokoladnih izdelkov in tudi likerjev. Trapisti so svoj pečat pustili na različnih področjih, od gospodarstva do kulinarike, poljedelstva in še kaj. Razstava o njihovem življenju in delu pa je del stalne zbirke gradu Reichenburg. Ostajamo pri trapistih. Trapistin je namreč naziv projekta, ki se osredotoča na vpliv trapistov na posavsko podeželje in naj bi preko evropskih sredstev povezal posavsko regijo ter spodbudil lokalne rokodelce in pridelovalce k nadgradnji svoje ponudbe. Izhodišče za projekt Trapistin je bila dediščina trapistov, ki sega na različna področja gospodarstva in kmetijstva. Vemo, da so bili prvi, ki so prinesli čokolado v to deželo in to je bilo v bistvu izhodišče. Potem pa iz tega izhajamo, da pridobimo v bistvu nove produkte, ki so povezani z življenjem našega gradu, življenjem Posavja in z vsemi tistimi, ki smo in če bomo v ta projekt vključeni. Osrednji produkt projekta Trapistin je čokolada, ki so jo med tem že predstavili, zaživela pa je tudi čokoladnica pri gradu Reichenburg.
742 mladih glasbenikov iz vse Slovenije se je predstavilo na 42. tekmovanju mladih glasbenikov Slovenije, ki so ga zaključili s 3 koncerti prvonagrajencev, ki so potekali v Ljubljani, Krškem in Mariboru. Najboljši so se tako predstavili tudi v Krškem kulturnem domu, kjer so pokazali svoje glasbene spretnosti. Neverjeten napredek je teh otrok, tako dobro igrajo, da če primerjam, tako smo mi včasih na akademiji igrali za diplomo, danes igrajo v srednji glasbeni šoli, tako da so bili v vseh kategorijih, od najnižjih pa do akademije, do starejših so nastopali, izjemno napredujejo, tako da to je neverjetno. Na tekmovanju so se dobro odrezali tudi učenci vseh posavskih glasbenih šol. Učenka Krške glasbene šole Eva Fritz je bila ena tistih 4 mladih glasbenikov, ki je na tekmovanju osvojila vse točke. Ja, bilo je tako, zelo zanimivo. Mislim, sem bila zelo vesela, ker sem dobila tisti 100 točk. Že prej v Beogradu. Ja, že enkrat tudi prej v Beogradu, potem pa še na državnem tekmovanju Temsik. Tokratno tekmovanje mladih glasbenikov je potekalo na območju Dolenjske, Bele krajine in Posavja. Organizirale pa so ga glasbene šole Brežice, Krško, Črnomelj, Kočevje in Marjana Kozine Novo mesto. Obiskovalcem Sevniškega gradu, še posebej tistim najmlajšim, se lahko zgodi, da jih ob vstopu v grad pozdravi kralj Lutkan. Ob raziskovanju gradu pa kaj kmalu lahko pridejo v posebne prostore, namenjene druščini lutk, od najmanjših, ki jih lahko nataknemo na prst, do velikih, s katerimi dela več lutkarjev hkrati. V Sevniškem gradu namreč že 3 leta deluje grajsko lutkovno gledališče Sevnica, ki tako otroke kot tudi odrasle odpelje v svet lutk in njihovih zgodb. V prostorih lutkovnega gledališča so obiskovalcem na ogled različne lutke, od najmanjših do velikih, od enostavnih do umetelno narejenih profesionalnih lutk. Nekaj teh velikih profesionalnih lutk je iz gledališča lutkovnega iz Reke, ostale smo naredili pa sami, glede na naše predstave, ki jih delamo. V grajskem lutkarskem gledališču Sevnica ob aprilskem dnevu lutk, ki je hkrati tudi rojstni dan gledališča, vsako leto pripravijo slavnostno prireditev s 3 ali 4 lutkovnimi predstavami, lutkovnimi delavnicami in ostalimi lutkarskimi aktivnostmi. Lutkarsko gledališče domuje na Sevniškem gradu, svojo prisotnostjo pa bogatijo ponudbo gradu in ponujajo vsebino tudi najmlajšim obiskovalcem. Zdaj pa v Kostanjevico na Krki. Njene lepote opevajo številni zapisi, slike in fotografije. Tako so v začetku aprila odprli tudi razstavo fotografij reke Krke, ki se osredotoča na pogled iz čovna. Je pa nekako tako prišlo Marjan Jerele, naš sokrajan, čeprav je več z balona, pa zdaj malo pristal na tleh v zadnjem času. En dan smo se dobila, smo se pogovarjala in je povedal, koliko je tudi zanimivo, koliko on dnevno praktično spremlja življenje ob Krki. Omenil je tudi bobre, ker me je navdušil, ker se mi zdi, da bobre v bistvu zdaj spet prihaja k nam nazaj. In se mi zdelo, da bi bilo krasno, da bi to tudi predstavili ljudem. In zaradi samih fotografij in tega, da opazijo lepote, plus zaradi tega tudi, da se zavedajo pomena vseh teh živih bit. In recimo tudi bobra, da spoznajo, da mislijo, da je sam škodljivec, ko seka tista drevesa, ampak da vpliva tudi drugače na našo krajino. Razstavljene fotografije so nastavile v različnih časovnih obdobjih, nekatere že pred leti, druge le malo pred razstavo, posneli pa so jih fotografi tako iz domačega okolja kot tudi iz tujine. Vinogradništvo in vinarstvo je že dolgo ukoreninjena dejavnost v Posavju, kjer mnoga pobočja krasijo številne trte, v mnogih kleteh pa zori posavska kapljica. Katera med njimi je najokusnejša, pa so preizkušali na prvem festivalu posavskih vin Stromlje 2013. V vinogradniškem društvu Sromlje so namreč ugotovili, da na štajerskem delu posavskega vinorodnega okoliša že kar nekaj let ni bilo skupnega ocenjevanja vin, primanjkuje pa tudi povezovanja med vinogradniki in vinarji. Zato smo se odločili, da organiziramo dejansko praznik, festival vina, posavskih vin in povabimo k sodelovanju vsa posavska društva, se pravi tako štajerski del kot tudi dolenjski del. In moram reči, da odziv je bil z obeh strani. Sicer bi se želeli, da je bila številčnost vzorcu še večja, ampak glede na to, da smo pa to organizirali letos prvič, pa smo lahko s to udeležbo, s tem odzivom tudi zelo zadovoljni. Pinterič dodaja, da si želijo, da bi festival posavskih vin postal tradicionalen in povezovalen.
Na Zdolah v krški občini so pripravili že tradicionalno jurjevanje, obogateno z ocvrtimi jajci, ki vsako leto privabi številne obiskovalce. Prireditev so pripravili že 18-tič za povrstjo. Posebno vlogo pri tem praznovanju pa imajo jajca. Ja, v soboto pobiramo jajca, Sveti Juri s konji pobiramo jajca. Včeraj smo pobrali 2500, smo zbali po vaseh. In smo, včeraj smo že tudi nekaj, okoli 1000 jajc smo včeraj že spekli. Nabrali smo nekaj preko 2000 jajc, 2600 približno. In to bo po 300 jajc v rundi. Z špehom, domačim klobasom, mastjo z ocvirki, pa jajca, jasno. Ena runda se peče, dela 25 do 30 minut se peče, ena runda. Potem, mislim, da bo tam ene 8 rund. 8-9 rund bo nekaj takega od vsega skupaj. Jurjevanje na Zdolah običajno obišče med 1000 in 1500 obiskovalci. Naplavine je naslov že 24. mednarodnega otroškega ekstempora, ki se je konec aprila zaključil v Kostanjevici na Krki in so ga pripravili v osnovni šoli Jožeta Gorjupa v Kostanjevici na Krki. Torej letos smo pripravili že 24. otroški ekstempore, ki je zrasel na osnovi grafičnega bienala jugoslovanskih otrok, ki se je nekoč odvijal v Kostanjevici na Krki. Teme vsakoletnega ekstempora izbiramo nekako kar takole, po navdihu, vedno pa pazimo, da so vendarle motivi povezani s Kostanjevico na Krki, tako smo tudi letos izbrali naplavine, ki pa so lahko pravzaprav marsikaj, rečne, morske ali tudi kakršnekoli druge naplavine, ki jih je povsod okrog nas polno. Tokrat so otroci ustvarjali v tehniki asemblaž, njihove izdelke pa so pokazali na razstavi, ki so jo odprli na dan boja proti okupatorju. Mednarodni otroški ekstempore sicer vsako leto privabi kar nekaj šol, tako iz vse Slovenije kot tudi tujine. Le nekaj kilometrov oddaljena od Krškega pri Brezovski gori leži v zavetju manjšega kraškega polja Ajdovska jama. Naravni in kulturni spomenik, ljudem poznan že več tisoč let, ter poletni dom s stotinam netopirjev. Ajdovska jama tudi dan danes privablja obiskovalce od vse povsod, kljub temu, da je za obiskovalce odprta le v zimskih mesecih, ko v njej ni netopirjev. Na ogled jame je tik pred spomladanskim zaprtjem našo ekipo popeljala Bernardka Zorko iz zavoda Svibna, ki nam je orisala zgodbo tega svojevrstnega kraškega bisera. Da je zgodovina Ajdovske jame zares bogata, dokazujejo arheološke najdbe, ki kažejo na to, da naj bi ljudje jamo obiskovali že v starejši kameni dobi. Še starejše so najdbe jamskega medveda iz 50 tisoč let pred našim štetjem. Kmalu v teh plasteh pa so odkrili tudi neke ostanke kamenin, ki tu niso prisotne, tudi lepo oblikovanih, tako da v bistvu ena od hipotez dr. Vide Pohar je tudi ta, da naj bi pač tudi paleolitski lovci to jamo občasno porabljali, očitno za zavetišče, kot so pač tudi sledili jamskega medveda, očitno so bili pač drug z drugim dosti blizu. Najpomembnejše najdbe pa segajo v mlajšo kameno dobo, v obdobje pred okoli 6000 leti, ko takratni ljudje jame niso uporabljali za bivališče, ampak za svetišče. Ajdovska jama sicer ni najbolj primerna za življenje, saj je hladna, vlažna in prepišna. Ima dva vhoda, ki vodita v srednjo jamo, vanjo pa se stropa steka kar nekaj rovov, ki jih je izoblikovala voda. Zdaj pa v Brežice, kjer je tamkajšnja športna dvorana s svojo umetno plezalno steno v aprilu gostila prvo tekmovanje v športnem plezanju za mlade plezalce, na kateri so se pomerili tekmovalci vzhodne lige, med katerimi je tudi 16 članov posavskega alpinističnega kluba. Umetna stena v brežiški športni dvorani je bila za tekmovalce in organizatorje zahtevna preizkušnja. Stena sama je nova, izjemno previsna, kar je predvsej zahtevno za postavljavce smeri in varovalce kasneje, zato smo pač tudi uvedli en tak malo bolj poseben sistem varovanja z dvema vrvema, ki pač preprečujeta hude nihaje. Gre za previsnost 10 metrov na višini cirka 12-13 metrov, kar pomeni kar precejšen naklon. Plezavci večino časa plezajo
pravzaprav v stropu, se pravi čisto obrneni na hrbet. Najuspešnejši med člani posavskega alpinističnega kluba je bil Aljaš Motoh. Plezal sem pri starejših dečkih. Ne vem, na prvo smer je bilo malo več prš, drugače pa za drugo sem pa zadovoljen. Ostajamo v Brežicah, kjer so se atleti iz Slovenije, Hrvaške in Venezuele zbrali na spomladanskem mednarodnem atletskem mitingu, s katerim so odprli novo atletsko sezono. Pomerili so se v metu kladiva in krogle, skoku s palico in skoku v višino. Tekmovalci so imeli na mitingu priložnost preizkusiti rezultate zimskih priprav in oceniti svoje možnosti za letošnjo sezono, ki naj bi bile po besedah atletskega trenerja Vladimirja Keva precej dobre. Te zimski del sezone smo zelo dobro oddelali. Danes smo priča normi za mlajše mladinsko svetovno prvenstvo Jana Lokarja, tako da mislim, da je kar uredeno. Ja, začela se dobro. Pričakujem pač više rezultate še. Jaz mislim, da sem sposobna, tako da to je zdaj tak najbolj, da napredujem. Treningi so potekali, mislim, da najboljš do sedaj, tako da normalno, kot vsako leto, tudi letos zelo dobro pripravljeno, želim si, mislim, zadala sem si velike cilje, tako da za to delam in to moram, pač to se mi mora uresničiti. Letos sem čakal kar močno konkurenco, no, vse smo, mislim, 5-6 tekmovalke, ki so pač lahko dobitnice medalje, tako da bo kar močna borba. Mlade generacije, ki v Brežiškem atletskem klubu vse bolj prihajajo v spredje, so v nadaljevanju sezone upravičile pričakovanja, saj je klub nanizal kar nekaj medalj in visokih uvrstitev. Pred praznikom dela so se na Obrežju že tradicionalno srečali predstavniki slovenskih in hrvaških sindikatov, ki se redno srečujejo že nekaj let. Na vsakoletnem srečanju se posvetijo aktualni problematiki, ki jo čutijo sindikati na obeh straneh meje. No, tokrat smo podpisali skupno izjavo, s katero namreč naši sosedi vendarle s 1. julijem stopajo enakopravno Evropsko unijo. In kakšna Evropska unija? To je za tisto, kar nas povezuje, odgovor na to vprašanje z našimi hrvaškimi kolegi. In v današnji izjavi smo v bistvu zahtevali, da se v Evropske unije čim prej sprejme socialna pogodba, ki je sicer pripravljena strani Evropske konfederacije sindikatov. To je pogodba, s katero se želi v Evropi narediti ključen premik, ki je potrebno zaradi te krize, to je, da bi v Evropi imeli prednost socialne pravice pred ekonomskimi pravicami. Ali drugače rečeno, da bi gospodje politiki, ki vodijo to Evropo in te evropske inštitucije, v prvi vrsti jih skrbelo, kako živijo ljudje, kakšna sporočila se daje ljudem, ne pa kakšna sporočila se daje kapitalu in tem finančnim trgom. Tako so izpostavili skupno zahtevo, da bi si Evropska unija kot skupni cilj zastavila ustvarjanje pogojev za ustvarjanje novih delovnih mest v državah članicah. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je bil pregled dogajanja v aprilu preteklega leta. Majskih dogodkov pa se bomo spomnili prihodnji mesec. Do takrat hvala za pozornost in nasvidenje.